si pripravljam, se udobno namestiš, zapreš oči, poskrbiš, da je tvoja hrbtenica ravna in začneš ponavljati globoke vdihe in izdihe. Sedaj nekaj časa nameniš le sebi. Daš na stran vse opravke, vse tisto, kar naj bi mogel narediti. In ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Se resnično osredotočaš le na dihanje. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In se osredotočiš na svoj srčni prostor. Dihaš v ta predel. Trenutno smo v času velike spremembe. Ne boj se sprememb. Z vsakim izdihom spuščaj ves strah, če je tam. Ne boj se neznanega. Tega, da ne veš, kam greš. Morda kam vse to pelje. V resnici ne rabiš vedeti. Sedaj se učiš zaupanja. Zaupanja, da bo vse v redu. Zaupanja v višje. Zaupanja, da se vse skupaj v resnici dogaja z nekim višjim razlogom, višjim namenom. Zaupanje, da je vse tako, kot mora biti. Da si ti tam, kjer moraš biti. Sedaj je čas velikih sprememb na zemlji in velikih sprememb znotraj tebe. Dovoli si to spremembo. Dovoli, da se rodi nov ti. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. In se dovoliš sprejeti to spremembo znotraj in zunaj sebe. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In se osredotočaš le na srce, le na svoj srčni prostor. In sedaj vidiš, kako se na tvojem srcu začne počasi razpirati. Vrtnica. Bela vrtnica.
dovoli tej vrtnici, da se razpira. Da cveti. In ob tem dovoli tvojemu srcu, da se odpira, cveti in širi. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. In sedaj si predstavljaš še eno vrtnico zadaj, na zadnji strani tvoje srčne čakre. Dihaš v ta predel in tudi ta vrtnica se počasi širi, razpira. Tudi ta vrtnica je bele barve. In ob tem z vsakim izdihom odpada vsa žalost, vso trpljenje. Vse, kar nosiš tukaj, ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In dovoliš tudi tej vrtnici, da se razpira in širi. Da cveti. Dovoliš tvojemu srcu, da se tudi ta razpira, odpira, širi, raste. In ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In dovoliš si izpustiti z vsakim izdihom tudi vse tisto, kar naj bi mogel ali česar ne bi smel. Vsa ta pravila, ki omejujejo tebe, tvoje srce, tvojo dušo, ki te omejujejo pri tem, da bi bil to, kar si, da bi resnično stopil v svojo moč, v svojo esenco, da bi bil resničen ti. Z vsakim izdihom vsa ta bremena odpadajo, bremena teh pravil. In omejitev. In z vsakim vdihom si vedno lažji. Kako fino je brez vseh teh pravil. Ko lahko le si. Se poslušaš in si slediš. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In se osredotočaš le na dihanje. Le na se. To je nekaj trenutkov. Le zate.
nekaj časa, le zate. In zato globoko zdravljenje. In sedaj aktiviramo tudi rekalibracijo vseh celic znotraj tvojega telesa. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Ves čas ostajaš v srcu. In se osredotočaš le na dihanje. Si vzameš ta čas za počitek. Za napolnitev vseh baterij. In sedaj dovoliš tudi materi zemlji, univerzalni materi, da te popestruje, da te drži v svojem naročju. Si dovoliš biti negovan. Si dovoliš sprejeti to zdravljenje. Matere. In sedaj je tudi trenutek, ki ga nameni temu, da vidiš, kaj vse si že naredil. Kaj vse si že dosegel. Sedaj je tudi čas, da to slaviš z mano in s sabo. Vse svoje dosežke. Vse, kar si že prešel. Vse, kar si že ustvaril. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In nekaj trenutkov nameniš letenju. Le sebi in vsem tem dosežkom. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe. In globoke izdihe. In sedaj nameniš nekaj vdihov in izdihov, nekaj trenutkov. Pri temu, da ceniš samega sebe. Da ceniš vse, kar imaš. Da ceniš vse, kar ti je dano. Vse to, kar si. Ponavljaš globoke vdihe. In globoke. Isti. Globoke vdihe.
In globoke izdihe. In sedaj z vsakim izdihom izpustiš tudi vse nalepke, vsa pričakovanja, vse, kar ti je bilo dano od drugih. Vse, kar je bilo pričakovano od drugih. In morda sedaj to pričakuješ tudi od samega sebe. Dovoli si to izpustiti z vsakim izdihom in se osvoboditi te teže, teh pričakovanj, teh pritiskov, ki jih morda so ali jih še vedno izvajajo drugi nad tabo ali pa jih izvajaš sam nad sabo. In si dovoliš z vsakim vdihom se povezati z svojo dušo, svojo esenco. Saj le ta najbolje ve, kaj je zate najboljše v vsakem trenutku. Zato pozabi na vsa pravila, na vsa pričakovanja, na vse nalepke, ker ti si mnogo več kot to. Mnogo več kot te nalepke. Dovoli si videti čez vse to. Čez to iluzijo sebe. Dovoli si videti vso to veličino sebe in svoje duše. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. In si dovoliš videti. Videti sebe. Videti veličino sebe in svoje duše. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. In si dovoliš videti, dokud vse segaš. In še naprej ponavljaš globoke vdihe. In globoke izdihe. In sedaj si dovoliš pogledati tudi čez to iluzijo tega sveta. V iluzijo tega sveta, ki jo je ustvarila družba. Dovoli si pogledati čez to. Dovoli si pogledati,
kaj se skriva za zaveso te iluzije. In še naprej ponavljaš globoke vdihe. In globoke izdihe. Globoke vdihe. In globoke izdihe v tvoj srčni prostor. Tvoji vrtnici, tvoji beli vrtnici se še vedno razpirata, še vedno širita. Tvoje srce se še vedno širi, se še vedno odpira. Dovolimo, da zacveti. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In se zavedaš tega svojega obstoja, pomembnosti tvojega obstoja. Se zavedaš, da si pomemben, da je tvoje življenje pomembno, da je tvoja pot, tvoje poslanstvo pomembno. In da si tukaj z razlogom. Vedi, da če ti ne bi bilo več, da bi nekaj tukaj manjkalo. Pomemben si. Tvoja pot je pomembna. Tvoje poslanstvo je pomembno. Ponavljaš globoke vdihe. In globoke izdihe. Globoke vdihe. In globoke izdihe. In sedaj si z vsakim izdihom dovoliš izpustiti tudi iluzijo, da bo nekdo drug zadovoljil tvoje potrebe, tvoje želje. In si dovoli izpustiti to odvisnost od drugih. Ta občutek, da potrebuješ druge. Saj s tem, ko boš izpustil to, se bodo na zemlji lahko rodili novi odnosi. Dovolj se odpreti tej spremembi. Dovoli si vzeti stvari v svoje roke,
Saj si ti tisti, ki izbira, kateri ljudje bodo v tvojem življenju in kateri ne. Saj si ti tisti, ki ustvarja svojo srečo, svoje sanje. Vsa moč je v tebi. Le ti lahko dosežeš in uresničiš svoje sanje, svoje želje. Samo ti imaš to moč. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe v svoj srčni prostor in globoke izdihe. In vsakeč bolj si lažje. Vsakeč bolj si ti. In za sam tem, ko spustiš tudi vso to potrebo po drugih, spustiš potrebo po ugajanju, po spreminjanju sebe. Ker takšen, kot si, si popoln. Si popolna, božanska stvaritev. Z razlogom si bil ustvarjen točno tak. Točno takšen, kot si. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In si dovoliš videti to lepoto sebe in svoje duše, svoje esence, resničnega sebe. Si dovoliš sedaj odločiti, bolje rečeno, ponovno odkriti, prisluhniti svojemu srcu, kaj je tisto, kar resnično želiš izkusiti v tem trenutku. Kaj želiš izkusiti? Dovolj si prisluhniti svojemu srcu in slišati, kaj to je. Kaj želiš? Kaj si v resnici želiš? Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Globoke vdihe in globoke izdihe. Srčni prostor. Osredotočaš se le na dihanje. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In si dovoliš ponovno odkriti znotraj sebe nedolžnost,
tega svetega otroka, ki se ves čas igra. Ki je ves čas, ne v tem trenutku. Ki ves čas pleše skupaj s življenjem. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Se osredotočaš na svoj srčni prostor in znotraj tebe se prebuja nedolžnost. Znotraj tebe se prebuja igrivost. Dovoli si ponovno to odkriti, saj takrat, ko zgradimo okoli svojega srca, različne omejitve, različne meje, različne zidove, takrat se v bistvu sami odrežemo od srca. Takrat se sami odrežemo od sebe. Takrat se sami odrežemo od svoje duše. In vsega, kar je. Saj smo v resnici vsi med sabo povezani. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe in dovoliš, da z vsakim izdihom odpadajo vse te omejitve, vsi tvoji zidovi, vse te meje. Da se bo znotraj tebe lahko spet prebudila ta nedolžnost, ta igrivost. Pripravljam si na novo. Pripravljam si na sveže. Dovoli si ponovno zaplesati svojo dušo. Zaplesati skupaj z univerzumom. Ta sprememba, v kateri si, ne rabi biti nekaj groznega, nekaj težkega. Ta sprememba je tukaj, zato ker si bil na njo pripravljen, ker si na njo pripravljen. Zapleši skupaj z njo in preko plesa, preko igre, preko te svoje otroške nedolžnosti spremeni energijo. Spremeni energijo vsega tistega, kar ti ne služi. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe in si dovoliš sprejeti to globoko zdravljenje. Saj s tem, ko se zdraviš ti, se zdravijo tudi vsi okoli tebe. Se zdravi ta prelepa Mati Zemlja. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. Se še vedno osredotočaš na srčni prostor. Dihaš v ta predel. Dovoliš, da se tvoji vrtnici še naprej širita, še naprej razpirata, še naprej cvetita. Dovoliš svojemu srcu, da se razpira in širi,
da cveti. In si dovoliš za nekaj trenutkov uživati le v tem globokem dihanju, potem v svojem prelepem telesu. V najbolj enostavnih stvarih, temu dihu, ki ti v resnici daje to prelepo življenje. In dovoli si ponovno uživati v teh običajnih stvarih. Ki ti jih omogoča tvoje telo, tvoj tempelj. Ki ti jih omogoča zemlja. Utrgaj rožo. Ne rabiš jo utrgati, samo dovolj si jo povohati. In videti, kako lepo diši. Dovolj si jo opazovati in vzeti čas za opazovanje vzhoda, zahoda, narave, vseh tih prelepih rastlin in vseh teh prelepih biti, ki so na tej zemlji. Dovolj si uživati v običajnih stvarih. Vse so v resnici te tiste, ki te najbolj osrečujejo. In si dovoli izpustiti z vsakim izdihom vsa ta prepričanja, družbe, vse, kar te družba želi prepričati, kaj vse potrebuješ, kaj vse rabiš. V resnici rabiš zelo malo za svojo srečo in trpiš, ker te prepričujejo v nasprotno. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In se zavedaš v svojem srcu, da se v resnici vse tiste stvari, ki ti nudijo in dajejo največ užitka, brezplačno. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In se dovoliš začutiti, kako zelo svoboden si v resnici. Ponavljaš globoke vdihe in globoke izdihe. In si dovoliš prejeti vse blagoslove, vso zdravljenje, vse, kar je bilo aktivirano s to meditacijo.
Seveda vse v tvoje najvišje dobro, v tebi prilagojenem času, v tebi prilagojenem tempu. In sedaj, če tako čutiš, daj, združi svoji roki pred svojim srcem. V tako imenovano pozo molitve, a meni ljubše, zahvali. In se zahvali sebi, da si si vzel čas zase, da si si namenil teh nekaj trenutkov zase, za zdravljenje, za počitek, za polnjenje. Se zahvali vsem svojim vodnikom, vsem svetlobnim bitjem, ki so ves čas s tabo, ki te vodijo. Se zahvali sebi, svoji duši, svojemu višjemu jazu, ki te ves čas vodi. In ko si pripravljen, narediš globok vdih in globok izdih. Počasi premakneš prste na nogah, prste na rokah, se pretegneš in odpreš oči.